Siva škatla, bela palčka, hitri testi gre v nos. Vsako jutro, vsak drug dan, dokler COVID ni pregnan. Vsako jutro, vsak drug dan, dokler COVID ni pregnan. Vladni sklep, vsake teden nov ukrep. Zdaj se vsak testira sam, zamen testinga odvijem, 5 minut sam s tem zabijem. Pol se pačka v testa maka, naš učitelj živčno čaka. Ko minil je že pol ure, pozitiven je sam jure. Kliče starše cela muka, nič ne bo spet od pouka. Če vsak dan nov program, zdaj ko se testiram sam, končno imamo v šoli žur. En je pozitiven zver in pol je v šoli cel špetir. Kaj zdaj z njim počet, kam ga čmo zapret, do starše poklical bo spet. Za mirno šolsko leto gre pufer v epruveto, še pač po noc zabriš, 15 minut pustiš. Kdo je negativen, lah je naprej aktiven, kdo pa virus ima, se šola zdaj doma. 1, 2, 3. Naša mamica koraka strumno skozi vrata, vsem poveda, da na testih je strupena vata. Zune kliče policijo, da vse ovadi, če bo treba, tu bo stala tudi do pomladi. Nas niče sploh ne opazi v tej celi drami, in lahko se v miru mes testiramo kar sami, in lahko se v miru mes testiramo kar sami.